Dobar dan želim, dobrodošli na našoj novinarskoj konferenciji po 122. Vlade Republike Slovenije. Najprej z nami je redni gost, finančni minister Franc Križanič, ki bo danes predstavil tri zadeve, in sicer predlog zakona o pravnem varstvu v postopkih javnega naročanja, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o davčni službi ter predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o bančništvu. Minister, izvoli. Hvala lepa. Torej, na kratko, predlog zakona o pravnem postopku v pravnih postopkih javnega naročanja smo usklajevali leto dni. Je praktično povsem nov zakon, predelan zakon, tako da je prečiščeno besedilo. Bo šlo v parlament. V tem okviru tudi izvršujemo nalogo ustavnega sodišča oziroma odložbo ustavnega sodišča in odpravljamo kazensko takso v teh postopkih. Zdaj, bistvo sprememb je, da uvajamo najprej že predrevizijski postopek, se pravi ločimo različne aktivnosti v zvezi s pritožbo na ravni naročnika in potem revizijske komisije. Potem skrajšujemo roke, ko se more naročnik odzvati iz 15 na 8 dni, da bi bili čim bolj učinkoviti. Potem zahtevamo avtomatično nadaljevanje postopkov pred državno revizijsko komisijo, ne glede na to, kako se odziva naročnik oziroma če naročnik zavrne pobudo, potem postopki avtomatično tečejo, se ne čaka več, da ni mrtvega časa vmes. Potem uvajamo kontradiktornost, tudi izbrani ponudnik ima zdaj pravico se udeležiti postopka, ne samo tisti, ki se pritožuje. Potem naročnik lahko nadaljuje postopek javnega naročanja nemoteno, tudi v času revizije, postopka revizije, ne more pa podpisati pogodbe. Potem onemogoča se pritožbenikom, da bi ves čas isti pritožbeniki isti razlog, se pravi non bis in idem, ne dvakrat o isti stvari, se tudi tu uvaja. Potem državna revizijska komisija bo lahko zdaj izvedla v bistvu narok, razreševalni sestanek, na katerem bo pridobila vse potrebne informacije, ki jih na takem sestanku lahko pridobi. Potem spreminjamo strukturo državne revizijske komisije, zlasti terjamo, da bodo člani morali biti pravniki s pravosodnim izpitom, z enakimi standardi, kot jih imajo okrožni sodniki, s tem dvigamo nivo varstva, strokovni nivo, potem bodo morali imeti tudi dovoljenje za dostop do podatkov, zaupno stopno tajnosti Republike Slovenije, Evropske unije in NATO, da bodo lahko odločali tudi o obrambnih in varnostnih naročilih. Tu mislimo, da s tem zagotavljamo dovolj visoko raven, da na v samem revizijskem postopku ni potrebno še enega pritožbenega postopka oblikovati. Potem pa uvajamo seveda pravno varstvo tudi po sklenitvi pogodbe in sicer ničnost pogodbe, v kateri pa bo odločalo sodišče. Zakon bo opredelil samo, da se za to določi eno sodišče, vladna uredba bo opredelila, katero od sodišč se bo specializiralo, da bo dovolj kakovostno in enotno reševalo te probleme. Potem zakon omogoča tudi izjemoma nadaljevanje operacij oziroma naročila tudi, če se najdejo nepravilnosti, tako imenovani spregled. Če bi lahko nastala večja škoda, se pa potem seveda nepravilnosti kaznujejo z globo, če gre za goljufijo, pa potem sledi še kazenski postopek. Ukinja se, kot rečeno, kazenska taksa. Takse sicer so od 500 evrov do 10 tisoč evrov za največje posle, niso pa več kazenske takse, tako da na ta način ne zmanjšujemo pripada novih zadev. Med kazenske določbe kazni bodo za različne pomankljivosti in za različne napake tudi do 100 tisoč evrov za pravne osebe, za odgovorne osebe znotraj do 2 tisoč evrov. Ta globa se bo v izjemnih primerih, če gre za kulminacijo več kršitev, lahko potrojila, ne pa več kot potrojila. Kar je pa zanimivo, tudi naročnik bo sedaj lahko odgovoren po enakih zneskih in tu imamo primere nevestnega ravnanja, tako da bi tudi naročnik lahko prišel v tak položaj. Potem drugi zakon je zakon o dopolnitvah zakona o davčni službi. Tu gre za manjšo novelo, ki omogoča koncentracijo, centralizacijo davčne uprave vezano na spremembo informacijskega sistema. S 1. julijem jo bomo uvedli, takrat bomo tudi precej poenostavili račune, tako da bodo samo še državljani, davkoplačevalci bomo dobili 4 račune za različne davščine in pa po enega za občino. Uvajamo tudi, oziroma lani smo že uvedli e-kartico in sedaj ukinjamo obveznost davčne uprave, da nas do 31. avgusta obvesti o stanju na našem računu oziroma terjatvah
ali dolgovih davčne uprave do nas, ker je to v bistvu povzročalo administrativne stroške, pa neke vrste vznemirjenje. Še nekaj poenostavitev izvajamo v zvezi z modernizacijo davčne uprave, ki bo letos resnično velika, od tega si obetamo tudi dodaten izplen javnofinančnih prihodkov. Potem smo spremenili zakon o bančništvu. Tu uvajamo oziroma izvršujemo, v naš sistem uvajamo direktivo 76 iz leta 2010 in je en del reakcije ali pa odziva na svetovno finančno krizo, in sicer je ta direktiva terja ureditev nagrajevanja uprav v bankah in sedaj bodo te uprave tudi po novem zakonu oziroma noveli zakona o bančništvu nagrajevanje tako, da bo ustrezno stimulirano obvladovanje tveganj, ne pa samo doseganje dobička. Nadzorni sveti bodo morali imeti posebno komisijo za prejemke. Potem Banka Slovenije bo morala opredeliti, katere banke so pomembne za finančni sistem in te bodo prišle pod poseben režim pri nagrajevanju. Banka, ki bo opredeljena kot posebna za finančni sistem, bo zavezana razkritju informacij glede politike in praks prejemkov in nagrajevanja uprav, in Banka Slovenije bo opredelila po zakonu podrobnejše pravila glede politik in praks nagrajevanja članov uprav. Ta zakon bo veljal tudi za hranilnice, ker gre za podobne funkcije. Tako da to je najpomembnejše, kar je imelo finančno ministrstvo na današnji seji. V redu, vprašanja za ministra. Ja. Marko Milenković, srednja kanalva, ko ste lih končal pri banki, ne, pač sklepamo, da NLB pa bo pomembna banka, jutri ne bi se začela dokapitalizacija, pa me zanima, ali se bo začela, ali se je država dogovorila z drugimi največjimi lastniki belgijsko KBC, da bo sodelovala, oziroma, če lahko poveste nekaj več, kako bo to potekalo, bo šla država tudi odkupe deleže od manjšinskih lastnikov, o čemer ste nekaj časa govorilo? Torej, dokapitalizacija poteka, vlada je sprejela več sklepov v tej zvezi, ki omogočajo normalno sodelovanje države v dokapitalizacijskem postopku. Mi pričakujemo, da bodo tudi podobno kot mi ščitimo svoj interes, da ne bi izgubili deleža, podobno ravnali tudi ostali. Tako da, ker pa je proces v teku, ga jaz podrobneje ne bi komentiral. Vsekakor naš interes je, da dokapitalizacija uspe in seveda, da je dokapitalizacija, da so vanje vključeni tudi ostali pomembni lastniki. To je naš interes. Država skrabe cen. Ja, ampak kot rečeno, proces poteka in ni primerno filozofirati na njegovo temo. Ja, bo potekel do konca marca. Ja. V redu? Kakšno vprašanje za ministra? Hvala lepa. Smo že potem tog časa govorili, kaj bo, če pač ne uspe? Mislim, bo država pol zagotovila vsa ta sredstva? Jaz sem vam ravno to rekel, proces poteka, država bo zagotovila svoje interese kot lastnik in svoje interese finančnega sistema. Ne? Tako da, ja. Se upravičujem, tako me zanima, a je v interesu države, pač glede na to, da govorimo o interesu, banki? To sem vam povedal, interesu države je, da lastniki dokapitalizirajo banko, tako kot je želel regulator, da dosežejo raven kapitalske ustreznosti po Baslu 3. Če ne bojo sodelovali ostali, bo država zagotovila vsa ta sredstva? Če ni še nikoli zajecov je, tako da počakajmo. Ne? Hvala. V redu? Še kaj smo šli? Vesna, ja? Na dokapitalizacijo je pa to, da se vse bolj govori, da ne bi NLB ustanovila podjetje, kjer bi prenesla vse ta zasežena stanovanja gradbincev. Pa me zanima, če pravzaprav ste seznanjeni s tem, če gre tukaj za čiščenje bilance NLB-ja. Ne, da bi NLB ustanavljala tako podjetje, nisem seznanjen, tako da, kar pa sem seznanjen je, da se poskuša stanovanjski sklad bistveno bolj angažirati na tem trgu in se dokapitalizirati. Kako daleč je ta ideja trenutno, ne vem, seveda bo treba temu primerno spremeniti zakon in resorno ministrstvo za okolje in prostor. Se pravi, da bi stanovanjski sklad, ta pa se v javnosti, ta ideja dosti diskutira, ne, postal aktivnejši na tem področju. Njegova prednost je, da ima ustrezen kader. Ampak, kar pa, da bi to pomenilo neko vrste čiščenja bilance, pri NLB-ju prenos pač teh zaseženih stanovanj, to pa ne, ja? Glejte, banke, ki delujejo na slovenskem, so si očistile bilance na ta način, da so lani nekoliko, koliko približno milijardo namenile za hipotekarne kredite in so prenesle tveganja iz teh velikih ponudnikov
stanovanj, lastnikov praznih stanovanj, ne, to so bile pretežno gradbene firme, nekatere nepremičninske, na prebivalstvo, ki je to kupilo. Tako da ta proces je v glavnem steku, na ta način so se oni zmanjšali to tveganje in ga razpršili po državi. Prednost našega prebivalstva je, da je najmanj zadolženo v Evropi. Ne samo relativno, absolutno na glavo prebivalcev v najmanjši dolg. Pardon, med državami evra, ja. Še mogoče to vprašanje, ste kaj seznani, kako poteka prodaja teh hčerinskih družb na LB-ja na Balkanu? Kako kaj poteka, če že kaj poteka? Torej, kakor jaz vem, nadzorni svet tako projekt sprejel in sedaj pač teče verjetno v skladu s projektnim timingom. Nimam pa in tudi nimam pravice imeti informacije o tem. Nekaj slišati je, da ni nobenega zanimanja, no? Vsaj za Srbijo. To ne vem. Mislim, ne more en od lastnikov imeti neke posebne informacije, ki niso povezane z delovanjem finančnega sistema. Tam jih pa jaz imam kot najbolj odgovorna oseba, poleg premijeja v tej državi za finančni sistem. Redo. Hvala, minister. Še eno pojasnilo. Ampak, zdaj pa. Ja. Lih to, kar ste rekel, NLB je pač tudi druge banke so razpršile tveganja z posameznih velikih gradbincev na prebivalstvo. Banka Slovenije pač to rekla, že, da ne pretiravate, v bistvu mi je rekla, da dajte pač malo se ustaviti. To je eno vprašanje, pa drugo vprašanje je, vi ste napovedali, zdaj ste rekel, da ne morete kot eno od lastnikov dajati nekaj informacije, vam ste predčasem napovedal, da bo dokapitalizacijska cena za NLB 116 evrov in potem se je izkazalo, da je bila točno toliko. Takrat je bilo pojasnilo, da je ta izračun temeljil na nekih javno dostopnih podatkih, ampak NLB pač sklepamo, da imajo nekaj bolj natančne izračune. Pa me zanima, kako ste zadeli to točno cifro. To sem zadel zelo preprosto, ker je to ponujena številka, ki jo je dalo Ministrstvo za finance za odkup manjšinskih deležev tistih podjetij, za katere štejemo, da bi lahko to odprodale državi. Torej, mi smo lani februar dali pobudo, da se ustanovi poseben sklad, to bi umešan sklad, večinsko v privatni lasti, ki ne bi odkupoval stanovanja na trgu in s tem razbremenil presežno ponudbo. Ta ideja ni zaživela, tako da zdaj, če bo to stopil stanovanski sklad. V vmesnem obdobju smo pa enostavno opazili, zaznali na trgu veliko aktivnost pri hipotekarnih kreditih prebivalstvu. In seveda so rezultati pokazali, da se je precej teh stanovanj, ki so bile na razpolago, dejansko odprodalo. Zdaj pa Slovenija reče, vseeno se regulator, ki je dosti držan v glas, je reče, zdaj pa dovolj. Regulator ima popolno pravico, da zaustavi posamezne izpostavljenosti. Če ugotovi, da se neka izpostavljenost do nekega ali subjekta ali segmenta naše družbe povečuje, potem seveda mora reagirati in je pravilno, da je reagiral, če se je izpostavljenost povečala preko neke ravni. Bila je problematična dinamika, ker se je izjemno povečal ta obseg kreditov. Hvala, minister. Zdaj pa vabim ministrico za gospodarstvo Darjo Radič, ki je imela danes na seji velik zadev, predstavila jih bo pet, predlog zakona o dopolnitvi zakona o gospodarskih družbah, predlog uredbe o določitvi najvišjih cen komunalnih storitev in isto predlog uredbe o določitvi najvišjih cen prevoza potnikov po železnicah v notranjem prometu, potem poročilo o ustreznosti naložbene politike sklada za financiranje jedrske elektrarne ter sklep o kapitalskih naložbah Republike Slovenije v zasebne družbe tveganega kapitala. Ministrica, izvoli. No, hvala lepa. Če gremo kar po vrsti, jaz bi začela z dopolnitvami zakona o gospodarskih družbah, ki jo je danes prijela vlada, in sicer gre za manjšo dopolnitev zakona o gospodarskih družbah v delu, ki malo bolj podrobneje določa oziroma bolj podrobno normira razkrivanje pojava tihih družbenikov v primeru, če so te osebe tudi poslovodni organi. In sicer smo zdaj v spremembah zakona o gospodarskih družbah določili, da morajo poslovodne osebe, prokuristi in izvršni direktori v primeru, če sklepa posel z drugo družbo, v kateri ima sam pa tudi njegovi družinski člani ali pa vsi skupaj delež večji od desetine osnovnega kapitala ali pa v primeru, če je poslovodja tihi družbeni katerekoli druge družbe ali če je na kakršnikoli drugi pravni podlagi udeležena dobičko ene druge osebe, da more te
o te informacije razkriti nadzornemu svetu in od nadzornega sveta dobiti tudi soglasje za ta primer. No, s tem želimo urediti ta problem tihih družbenikov, ki se je pred parimi meseci pojavil v javnosti. Po našem mnenju je ta sprememba zakona zadostna, da se te devijacije na tem področju ne preprečijo, če ne vsaj zmanjšajo. Obenem je pa vlada že prejšnji teden sprejela pa poseben sklep, s katerim je pa priporočila Agenciji za upravljanje kapitalskih naložb, da za vseh tistih družbah, ki jih ona upravlja, tudi naroči nadzornim svetom, da posebej preverjajo, kako so poslovodje in tudi člani nadzornih svetov udeleženi v kakšnih razmerih so z drugimi družbami. To je ta zakon. Zakon bo šel zdaj le v parlament. Je pa v bistvu ta zakon tudi odgovor na predlog skupine poslancev, ki je pred dvema mesecema v parlamentu vložila zakon, spremembe zakona o gospodarskih družbah, s katerim je pa želela kar črtati celo poglavje o tihih družbah. No, mi smo pač ocenili, da črtanje poglavja o tihih družbah ne rešuje problema, zaradi katerega so pravzaprav ta zakon vložili, ne, in zato mislim, da zdaj ta rešitev zakona je ustrezna in dejansko nagovarja in rešuje problem, s katerim smo se soočili. No, potem smo danes sprejeli tudi dve uredbi z področja, ki urejajo regulirane cene, in sicer smo sprejeli uredbo o določiti najvišjih cen komunalnih storitev. Če se boste spomnili, je že avgusta 2010 vlada sprejela uredbo o določitvi najvišjih cen komunalnih storitev, s katero je zamrznila cene komunalnih storitev za pol leta. V tem času naj bi Ministrstvo za okolje in prostor pripravilo posebno metodologijo, v kateri bi se določil način oblikovanja cen komunalnih storitev, pa ne samo to, določil bi se tudi nadzor in predvidele sankcije za kršitelje na tem področju. No, ker Ministrstvo za okolje in prostor do tega trenutka še ni uspelo uskladiti te metodologije, uredba iz lanskega augusta pa se izteka, smo se danes odločili, da uredbo podaljšamo še za nedoločen čas oziroma za čas do sprejema te metodologije. To pomeni seveda, da cene komunalnih storitev do nadaljnega ostajajo zamrznjene. Potem smo pa sprejeli pa predlog za povišanje, za 6% povišanje cen notranjega železniškega potnega prometa. Za 6%, to je sicer bilo v medijih že skomunicirano, danes je vlada ta predlog tudi sprejela. Mi smo naredili eno analizo na tem področju, ugotovili tudi, da cene notranjega potniškega prometa, železniškega potniškega prometa precej zaostajajo za cenami cestnega, javnega cestnega prometa, ker za 45% so bile te cene nižje od cen v javnem cestnem prometu. V razlogi, s katerimi slovenske železnice utemeljujejo povišanje za 6%, so po našem mnenju utemeljeni, vpliv na inflacijo tega povečanja bo zelo majhen, minimalen, 0,01% odstotne točke, tako da po našem mnenju je ta predlog sprejemljiv in no, seveda vlada ga je zato tudi sprejela. No, potem smo danes potrdili dve nove kapitalske naložbe Republike Slovenije v zasebne družbe tveganega kapitala. Kot veste, smo z procesom vzpostavljanja trga tveganega kapitala in z nalaganjem javnih sredstev tveganega kapitala v zasebne družbe tveganega kapitala začeli pravzaprav že ob koncu leta 2009. Ko je vlada sprejela program finančnega inženiringa, s katerim smo pa želeli oživiti oziroma sploh spodbuditi razvoj trga tveganega kapitala v Sloveniji. Do zdaj so bile izbrane 4 družbe tveganega kapitala, no zdaj smo pa na naslednjem odpiranju na javnem razpisu izbrali še 2 družbe tveganega kapitala. Tukaj gre za... Ojej, čakajte, samo mečkan, se opravičujem... No, zelo naroden, ampak zdaj pa da najdem imena prava, da se kaj nazmotam, pa bomo te podatke kasneje, se bo še informacija bolj podrobna dali. Potem
Je pa še ena točka, ki je pravzaprav dosti pomembna, pa je bila tudi že komunicirana v javnosti in sicer je danes vlada sprejela tudi poročilo o ustreznosti naložbene politike sklada za financiranje razgradnje nuklearne elektrarne Krško in odlaganje radioaktivnih odpadkov v letih 2007, 2008, 2009. Jaz moram reči, da v poročilo, ki temelji na rezultatih analize oziroma revizijskega poročila neodvisnega revizorja sledi, da je bilo v tem obdobju v zvezi z poslovanjem, predvsem pa z naložbeno politiko sklada za financiranje razgradnje nekaj ugotovljenih kar nekaj odstopanj. Tako recimo v letu 2008 je prvič v celotni zgodovini sklada poslovanje sklada donosnost negativna in sicer kar za 11,83%. Ugotovljena so bile tudi druge odstopanja od naložbene politike, ki je predpisana z zakonom. Kaj se jim recimo ena taka zagotovo je ta, da so se sredstva vlagala tudi v vrednostne papirje, ki so bile precej tvegane naložbe, čeprav zakon izrecno pravi, da se sredstva lahko vlagajo samo v varne naložbe. Ne, potem tudi se niso upoštevale načela naložbene politike glede valutne izpostavljenosti, a ne tam predvid, recimo tam velja, da se naložbe lahko delajo samo v evrih in pa v ameriških dolarjih, a ne, tukaj je šlo tudi za naložbe v hrvaške kune. Skratka, en cel kup pravzaprav odstopan je bilo ugotovljenih. Vlada se je danes tem seznanila in bo seveda z rezultati seznanila tudi državni zbor, ki je pravzaprav pa odgovoren oziroma pristojen za nadaljne ukrepanje. No, jaz pa v zvezi s tem moram povedati, da je vlada že pri prvi obravnavi poslovanja sklada za razgradnjo NEK naložila upravnemu odboru sklada, da naj pravzaprav preveri oziroma imenuje komisijo, ne, ki bi preverila tudi materialno in posebno odgovornost vseh oseb, ki so sodelovali pri teh čudnih naložbenih poslih, vendar upravni odbor do danes do tega ni storil. Jaz upam, da bo državni zbor in njihovi pristojni organi v zvezi s tem sprejel ustrezne ukrepe. No, ker se je pa v medijih pred nekaj tedni pojavila tudi informacija, naj bi zdajšnja VD direktorica sklada nek tudi izvedla nek dvomljiv posel, sem seveda predlagala vladi danes, da nas vlada nazaj pooblasti ministrstvo za gospodarstvo, da tudi v zvezi s tem konkretnim poslom, gre za nakup obveznic dela, da ta posel tudi na tem poslu naredimo izredno revizijo in s tem postopkom smo danes dobili, da s tem postopkom bomo lahko danes naprej začeli. To mislim, da so bile te naše glavne točke. A ja, evo, zdaj mi je Darjan pomagal. Dve družbe tveganega kapitala, ena je SCS, družba tveganega kapitala iz Bleda, kjer bomo vložili do največ do 2,5 milijona evrov in pa druga je pa družba tveganega kapitala STH Ventures, kjer s sedežem v Ljubljani, kjer bomo pa vložili do 3,6 milijonov evrov kapitala. Ampak vse te podrobnejše podatke v samih naložbah boste pa dobili iz pisne informacije. Hvala lepa. Hvala, zdaj prosim za vprašanje za ministrico, ja, Vesna. Vesna Deržak, TV Slovenija. Mene zanima, kdaj bo sedaj se nadaljevala obravnava predloga zakona o javnem skladu za financiranje razgradnje, pač neka to. In drugič, a bomo to poročilo mi lahko dobili? Poročilo ni označeno za stopnjo nezaupnosti, tudi ta informacija, ki je šla na vlado, ne, jaz mislim, da z tega lahko en ta povzetek, ne, teh glavnih ugotovitev lahko pripravimo. To je pa dobro vprašanje, kaj se pa zdaj dogaja z tem predlogom novega zakona oziroma spremembami zakona o skladu za razgradnjo neka, kot veste, ga je vlada sprejela pred parimi meseci, zdaj je očakana obravnava v parlamentu, vendar smo se zadnjič predvideno obravnavo na odboru za gospodarstvo državnega zbora odločili, da prav zaradi teh ugotovljenih odstopanj še enkrat proučimo, ali je tudi ta novela, ne, ali so tudi te spremembe zakona zdaj zadostne,
ali vnašajo zadosti novih mehanizmov kontrole, da bomo preprečili to vrstna odstopanja in pa nepravilnosti v prihodnje. Zato smo se odločili, še potem, ko naredimo tudi to izredno revizijo za tega zadnjega posla, da predlog zakona še enkrat proučimo in mogoče predvidimo še kakšen dodaten ukrep. Če pa bomo ugotovili, da bi te odstopane nepravilnosti lahko preprečili že za temi rešitvami zakona, potem pa seveda bomo ta zakon dali naprej obravnavo. Ste rekli, da ste dobili pooblastilo za pregled še tega drugega spornega posla. Imate kak rok za to? Prvič. In drugič, te šest javna naročila, ničnost pogodbe, ste že dobili odgovor iz Evropske komisije. Kakšno je vaše stališče glede tega, ste se že opredelili? Posebnega roka na prvo vprašanje nismo določili, vendar je v našem interesu, da to naredimo čim prej, tudi zaradi tega, ker se mandat VD direktorici sklada izteka in seveda želimo, da se še pred iztekom tega njenega mandata zadeva razčisti in seveda na tej podlagi tudi ustrezno ukrepa in imenuje direktorja sklada naprej. Zato seveda se bomo sami potrudili, da bo revizija čim prej narejena. Kar se pa tiče samega ugotavljanja zavezanosti proizvajalcev električne energije k upoštevanju zakona o javnih naročilih, pa moram reči, da z uradnega odgovora strani Evropske komisije še nimamo, vendar vse dejansko kaže na to, da so elektropodjetja tudi zavezanci, skoraj zagotovo zavezanci za upoštevanje določil zakona o javnih naročilih, vendar glede tega seveda moramo zdaj še pregledati direktivo, pa naš obstoječi zakon, vse aktivnosti, ki so bile na tej podlagi narejene, zadeva se vleče od leta 2007 do sedaj in na tej podlagi seveda bo potrebno dobiti še kakšno pravno mnenje, kaj pravzaprav zdaj to pomeni za vse posle, za nazaj, za naprej. Zadeva sicer ni problematična, problematično je tisto, kar je bilo narejeno za nazaj, v primeru, če niso bili upoštevan zakon o javnih naročilih, vendar pa tukaj moram reči, da ko smo se pogovarjali o tej temi z podjetji, proizvajalci električne energije v Sloveniji, lahko ugotovim, da so tudi upoštevali zakon o javnih naročilih, tako da ni šlo za to, da bi bili vsi posli oddani mimo tega zakona, kljub temu, da ni bilo izrecno to navedeno. Torej, pričakujte poročilo v, kaj pa jaz vem, mislim, da v kakšnih 14 dneh mora pa to že biti jasno. Vredo, kakšno vprašanje, ja, Vera? Vera Lađić, Pop TV. Gospa ministrica, mene zanima, kaj je zdaj s prodajo državnega premoženja. Kakšno je vaše stališče, kaj naj se prodaja, kaj ne, oziroma kaj je po vašem mnenju v nacionalnem interesu? To prvo vprašanje, drugo pa na zimske počitnice. Turistični delavci govorijo o 15-milijonski izgubi, ste kaj izračunali to škodo, pa morda še to, kje vi ponavadi preživljate zimske počitnice, to doma v tujini, na kak način? Kar se tiče prvega vprašanja, katere naložbe so strateške, katere ne, vse to bo pravzaprav jasno in zelo jasno zapisano v strategiji upravljanja državnih naložb, ki se trenutno pripravlja v sodelovanju seveda z vsemi pristojnimi ministrstvi na agenciji za upravljanje kapitalskih naložb. V tem trenutku res težko sama rečem, katere naložbe so strateške, katere ne, tako da glede tega vprašanja bo potrebno še počakati kakšen mesec, imamo zdaj do aprila nalogo domačo, da pripravimo sektorske politike, moram reči, da za energetiko smo jo že pripravili, saj tisti prvi osnutek, tudi za druge naložbe, ki so upravljene in ministrstvo za gospodarstvo, so sektorske politike bolj ali več ali manj pripravljene, ampak dokler nimamo to usklajenega mnenja, ne bi od tega še komentirala. Drugo vprašanje zimske počitnice, jaz bom tukaj še enkrat ponovila tisto, kar ponavljamo že nekaj časa. Ministrstvo za gospodarstvo je nasprotovalo skrajšanju zimskih počitnic samo na en teden, vendar žal še v času ministra Lahovnika smo pravzaprav z to akcijo začeli. Naše stališče je bilo vse skozi nespremenjeno in smo si prizadevali in tudi upozarjali ministrstvo za šolstvo in šport, da ta poteza ni ravno dobrodošla za turistično gospodarstvo, vendar žal zdaj smo, kjer smo
imamo enotedenske zimske počitnice, to je v končni fazi pa tudi ena priložnost, da zdaj ta teden izkoristimo, preanaliziramo, verjamem, da ste tudi sami na terenu in preverjate v natančno stanje, kaj se dogaja v naših zimskih središčih predvsem. Bomo naredili oceno po zaključku zimskih počitnic in na tej podlagi, tudi minister Lukšič je obljubil, se bomo potem odločili, a ne kako pravzaprav naprej. Kje pa jaz preživljam počitnice, evo, danes ne bi imela tudi dopust, preživljam jih doma, sploh zimske počitnice običajno preživljam doma, okrog mene je preveč lepih slovenskih smučišč, da bi me vleklo kamarkoli v tujino zaenkrat. V redu. Ja, Janez, še zadnje vprašanje za ministrico. Janez Zelaznik, Žurnal 24. Gospod ministrica, mene zanima, ste prepričani, da boste z globo 4000 evrov odvrnili vse menedžerje od poslovanja oziroma od nerazkrivanja poslovanj z povezanimi družbami? No, to je zelo zanimivo vprašanje. Ne? 4000, 5000 evrov, to je zelo lahko veliko, ne, ali pa ne, tudi malo, vendar to so pač ene globe, ki so nekje zdaj, je nivo glob, ki je kar visok, ne, za slovenske razmere, za podobne ne, prekrške in moram reči, če lahko to primerjam z globami, ki smo jih odmerili članom nadzornih svetov, ki so kršili določbe zakona o omejevanju plač v državnih podjetjih, po njihovih reakcijah sodim, da tudi tistih 4000 evrov zanje ni bilo ravno zanemrljivo in si kar prizadevajo, da seveda te globe ne bi bilo potrebno plačati. Redu. Hvala, ministrica. Hvala. Zdaj pa vabim sogovornika, ki ga sicer na ekranu nismo napovedali, ampak je zaradi medijske odmevnosti teme pomembno, da vam o tem spregovori, to je državni sekretar na ministrstvu za visoko šolstvo Jožef Gjerkeš, ki bo spregovoril o točki, ki smo imeli pod kadrovske zadeve in sicer reče imenovanje članov upravnega odbora Inštituta informacijskih znanosti IZUM. Hvala lepa za napoved. Spoštovane gospe in gospodje, pisali ste tudi kar precej v medijih o sporočilu, ki ga je direktor IZUM-a objavil na spletni strani in sicer govori o nesposobnosti, domnevni nesposobnosti ministrstva, da nismo še imenovali upravnega odbora. Seveda mi to zanikamo in danes je bila na dnevnem redu vlade tudi točka o imenovanju upravnega odbora IZUM-a. Imenovani so bili vsi člani upravnega odbora in res je, da je prišlo do določene zamude, ampak sem dolžan morda ena krajše pojasnilo, zakaj. KAS dela z ustaljenim ritmom, torej KAS, ki je na ministrstvu in dve vlogi sta bili neprimerni, zahtevali sta dopolnitev in to se je zgodilo v mestnem času, do 19.1. je to KAS naredil in danes smo na vladi in je to sprejeto. Nas seveda na nek način žalosti, da je gospod direktor komuniciral na ta način, besednjaka ne bom komentiral, ob tem bi odgovoril drugače. IZUM-u pripisujemo zelo veliko vlogo oziroma sistemu COBIS in SICRIS, ki jih poganja, ne nazadnje gre za zelo transparenten knjižnični sistem, gre za informacije znanstvenih dejavnosti, ima pomembno vlogo na celotnem Zahodnem Balkanu, vključno z Bolgarijo in pa ne nazadnje obstaja velika možnost, da bo postal tudi regionalni center za bibliotekarstvo za Zahodni Balkan. To je seveda pomembna vloga in mislim, da to vrstno komuniciranje ni potrebno in tudi RRS, ki ni izpeljal plačila, namreč denar se pretoči na IZUM iz RRS-ja, bi lahko to naredil, seveda v skladu s pogodbo o začasnem financiranju. Samo kot pojasnilo. Hvala lepa. Redo, kakšno vprašanje na to temo za državnega sekretarja? Če ne, hvala lepa za to pojasnilo. Izvoli. Miha Krajnc, torej, da preberem, danes ste na vladi potrdili člane upravnega odbora. Da. Ne, in zakaj šele danes in zakaj je to trajalo tako dolgo? Trajalo je tako dolgo zaradi tega, ker smo morda res malce kasneje pričeli s postopkom, ampak vmes je tudi KAS opravljal svoje delo. To pomeni, da mora preveriti vsako vlogo. Nekateri izmed kandidatov, ki so bili na seznamu, niso bili primerni oziroma reference niso bile pravilno zapisane. Od tod zakasnitev. Ampak to, da se program dela kasneje sprejema, ni prvič. In v tem času obstaja inštrument, ki se mu reče pogodba o začasnem financiranju, ki bi jo IZUM lahko sklenil z RRS-jem. Naprej nisem slišal, se
Pravičujem, ampak še enkrat, ali bo vplivalo, ali bo vplivalo to neizplačilo na uporabnike teh spletnih baz? Nikakor ne in mene zelo žalosti predvsem to, da so s tem sporočilom za javnost vpletli tudi uporabnike nekako. Ne. Če bi to bilo objavljeno na spletni strani Izuma kot javnega zavoda, seveda mogoče z drugačnim besednjakom, bi še bilo razumljivo. Ampak zakaj je s tem treba uporabnike Kobisa obremenjevati, to pa ni bilo nikomur jasno. Dobili smo ogromno vprašanj in seveda zdaj zato tudi javno odgovarjamo na to. Vredo, še kakšno vprašanje? Če ne, se vam zahvaljujem za to pojasnilo. Zdaj pa vabim na mesto notranje ministrice Katarine Kresal, ki je danes odsotna, Nino Gregori, generalna direktorica direktorata za migracije in integracijo na ministrstvu za notranje zadeve, ki vam bo predstavila zelo pomemben, dolgo pričakovan zakon o tujcih, ki ga je vlada danes potrdila. Ja, najlepša hvala za predstavitev, za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, torej v imenu Ministrstva za notranje zadeve. Kot je bilo rečeno, je torej danes na vladi bilo potrjeno besedilo novega zakona o tujcih. Zakon o tujcih v bistvu predstavlja praktično neka novelo zakona, ki je že v veljavi, saj se konceptualna zasnova zakona torej ne spreminja in ga v bistvu tistih glavnih inštitutov pač v zakonu ostajajo enaki, kot so bliže od leta 99. Predvsem govorim tukaj torej izdaja dovoljenja za prvo in začasno prebivanje. Pri nastanku torej novele je morala Republika Slovenija upoštevati tri nove direktive na področju zakonite migracije. Poleg tega smo morali pač v zakon prenesti tudi smernice Evropske komisije glede prostega pretoka oseb. In zakon prinaša tudi druge novosti, ki predstavljajo predvsem določene olajšave in pa dvig nivoja pravic migrantov, ki prebivajo v Republiki Sloveniji. Torej zakon kot novosti prinaša uveljavitev načela vse na enem mestu, tako imenovana one stop shop, ki odpravlja administrativne ovire za delavce, ki prihajajo v Republiko Slovenijo z namenom zaposlitve in pridobijo tako imenovano modro karto, ki je enotno dovoljenje za delo in za prebivanje v Republiki Sloveniji. Torej, z Ministrstvom za delo in družine socialne zadeve smo združili postopek pridobitve dovoljenja za delo in zaposlitev in pa dovoljenja za prebivanje. To bo pilotni projekt in pač po evalvaciji tega projekta bomo potem videli, ali lahko spremenimo in uvedemo tak koncept za vsa dovoljenja za prebivanje iz razloga zaposlitve in dela. Zakon prinaša več pravic za tujca v postopku prisilne odstranitve, to je posledica prenosa direktive o vračanju. Tako bo tujcem, ki nezakonito prebivajo na območju Republike Slovenije, dana možnost, da državo zapustijo prostovoljno, potem, ko jim bo izdana tako imenovana odločba o prostovoljni vrnitvi, s tem se zagotovi tudi ustrezno pravno varstvo in sicer tako, da bo v postopku odstranitve tujce torej izdana odločba, na katero se bo tujec seveda lahko pritožil. Naslednja novost je varovanje pravic tujcev, ki so žrtve nezakonitega zaposlovanja. Tukaj omogočamo tujcu pridobitev dovoljenja za zadrževanje in posledično tudi pridobitev dovoljenja za začasno prebivanje, če je pripravljen sodelovati s sodnimi organi v sodnem postopku, bodi si kazenskem ali pa civilnem zoper delodajalca, ki ga je imel zaposlenega na črno, torej nezakonito. Poleg tega pa se zakon uvaja tudi olajšan vstop za določene kategorije tujcev z izdajo tako imenovanega nacionalnega vizuma D za dolgoročno prebivanje. Te določene kategorije tujcev bodo lahko potem v državi, torej v Sloveniji, pridobili nadaljne dovoljenje za prebivanje in vsi postopki bodo lahko speljani v Sloveniji. Poleg tega se razširja tudi definicija družinskih članov in sicer predlog zakona o tujcih razširja definicijo tako družinskih članov tujcev, kot tudi družinskih članov državljanov EU, s tem, da se ta definicija razširja z registriranim partnerjem in pa s partnerjem, s katerim tujec živi v dalj trajajoči življenjski skupnosti.
Poleg tega pa, kot veste, seveda zakon prinaša tudi pravno podlago za izdajo dovoljenja za začasno prebivanje iz nacionalnega interesa. V redu, hvala lepa. Prosim. Za to predstavitev vsebinskega dela zakona, vaše kakšno vprašanje, izvoli. Ja, mene zanima, zdaj, če ta novela zakona daje pravno podlago za sprejem zapornikov iz Guantanama in kakšen status bi te zaporniki imeli po prihodu v Slovenijo, obenem pa tudi, ko ste si postavljali rok, kdaj ne bi ta zakon, pač zdaj gre v državni zbor, kdaj ne bi ga sprejeli oziroma kdaj ne bi stopil v veljavo in kdaj bi potem lahko sprejeli zapornike iz Guantanama. Ja, hvala za vprašanje. Torej, kar se tiče nove pravne podlage, ki omogoča izdajo dovoljenja za začasno prebivanje tistemu tujcu, katerega prebivanje v Republiki Sloveniji je v interesu Republike Slovenije, je pač pravna dikcija zdaj zapisana tako, da na podlagi predloga zainteresiranega ministrstva oziroma državnega organa vlada s sklepom odloči, ali obstaja nacionalni interes, torej za prihod in pridobito dovoljenje za začasno prebivanje tega tujca v Republiki Sloveniji, kajti prej take možnosti v zakon pač ni imel in jo ni dopuščal. Predlog zainteresiranega ministrstva mora izkazovati torej interes države, to pomeni področje samo, kulturni interes, politični interes, gospodarski interes. Poleg tega morajo biti v vladnem gradivu priložena dokazila, da bo tujec imel zadostna sredstva za preživljanje in pa ustrezno zdravstveno zavarovanje. Potem pa na podlagi takega sklepa vlade, ministrstvo za notranje zadeve ex officio izda dovoljenje za začasno prebivanje, ki je lahko izdano tudi do 5 let. Torej, pravni status, bom nekaj, če odgovorim neposredno na vprašanje, tujec pridobi dovoljenje za začasno prebivanje. In torej v Sloveniji lahko zakonito prebiva. Ministrstvo za notranje zadeve seveda ocenjuje, da bo s tem vzpostavljena pravna podlaga za vstop in prebivanje oseb iz Guantanama. Konceptualno bo izvedljiv tudi pač pravni postopek pridobitve dovoljenja za začasno prebivanje. Hkrati pa se v teh izjemnih okoliščinah seveda so podana tudi zagotovila, da bodo te osebe lahko dejansko prebivali zakonito na ozemlju Republike Slovenije. Odgovorjeno na vprašanje? Vakacijo legis, aha, se upravičujem. Torej, zakon bo uvrščen seveda na zasedanje državnega zbora, ne, to je v skladu s postopkovnikom, potem pa vakacijo legis od sprejema je 3 mesece. Ne, 3 mesece do uveljavitve zakona. Jerko? Čist tehnično vprašanje v zvezi s konkretnim primerom glede Guantanama. Kako pričakujete, recimo, govorite o pogojih, ne, da mora oseba imeti neke stalne vire za preživetje? Kako realno je, da je nekdo, ki je leta in leta preživel na Guantanamu, zdaj kar naenkrat v Slovenijo pride dejansko preskrbljen in najbrž to ne bo šlo, ne? Ja, kot sem dejala, pravna podlaga določa, da ukolikor oseba sama ne more dokazati, da ima neka sredstva za preživljanje, more potem to dokazati pač resorni organ, ki to predlaga. Torej, ukolikor je to interes Republike Slovenije, zunanje politični interes, potem bo pač v sklepu vlade, ki ga bo sprejela, ne kot politično odločitev, zapisano tudi, iz katerih nekaj virov se bo ta človek preživel. Ja. Radio TV Slovenija, kdo bo skrbel za tega zapornika, če pride, kako bo to urejeno in kaj se zgodi po 5 letih z njim? To trenutno v zakonu tujcih ni zapisano, to bom rekla, zakon o tujcih ne opredeljuje. Kot sem že povedala na začetku, zakon o tujcih trenutno omogoča pravno, formalno, gledano pač to, da se takemu tujcu, če bo sprejeta politična odločitev, omogoči zakonito prebivanje v Sloveniji. Zakon o tujcih omogoča, da se lahko seveda to, bom rekla, dovoljenje potem, bom rekla, se prošno loži in se seveda lahko tudi dovoljenje podaljša. To je pa čista splošna določba v zakonu. Mirko, si hotel ti še? Ja, še pravzaprav pod vprašanje, če sem vas prerazumel, se lahko zgodi, da bo pravzaprav zainteresirano ministrstvo lahko finančno jamčilo za ujetnika iz Guantanama. Tako trenutno v zakonu piše. V redu, naprej. Če ne se vam zahvaljujem za podrobno predstavitev tega. Hvala tudi vam za vprašanje. Ja. Sicer bo pa o tej temi verjetno kje spregovoril tudi naš osrednji govornik, predsednik vlade
Borut Pahor, ki ga vabim, da se nam pridružim, vam bo kasneje odgovoril tudi še na vsa druga vprašanja, ki, za katera domenjam, da jih ne manjkajo. Predsednik, izvoli. Ali lahko uganjam, da je največ interesa, da nadaljujemo kar pri tej temi. Tako. Prosim, izvolite. Evo, za vas bi imel nekoliko drugačno vprašanje v zvezi s tem. Danes, ko smo pač hodili snemati odzive po državnem zboru, v zvezi s tem je videti, da ne samo opozicija, pač, ki že nekaj časa glasno nasprotuje sprejemu ujetnikov iz Guantanama, tudi v koaliciji, recimo prvi poslanec LDS-a, nekateri vaši poslanci so proti. Zdi se, da nekoliko po nepotrebnem drvite v še en parlamentarni fiasko. Teh smo v tem mandatu nekako videli že precej. Ali je res potrebno to? No? Je potrebno. Ker gre za vprašanje, ki zadeva nas, zadeva identiteto naše zunanje in domače politike in zadeva naš odnos z zavezniškimi in prijateljskimi državami. Vprašanje sprejetja nedolžnih ljudi iz Guantanama, ki so bili surovo mučeni, je humanitarno vprašanje. Slovenija je upravičeno obsojala obstoj Guantanama, in zdi se mi, da ima moralno pravico, ne pa tudi dolžnost, moralno pravico, da se izreče ali je pripravljena pomagati kateremu od posameznikov, ki bi zavrnitvijo v državo, iz katere je prišel, bili verjetno izpostavljeni nadaljnemu mučenju ali celo grožnji smrtjo. Ne dopolnim govornico pred menoj. Mi smo oziroma bom rekel natančneje jaz, kot predsednik vlade, že kmalu po zaprtju Guantanama in po odločitvi predsednika Obame, da prosi na mednarodno skupnost za pomoč pri sprejemu zapornikov. Jaz sem takoj v pogovorih z ameriško stranjo povedal, da moje osebno mnenje je bilo, je in ostaje naklonjeno temu, da bi Slovenija vzela enega od zapornikov. Danes je 11 držav Evropske unije, ki je sprejelo enega ali več zapornikov iz Guantanama in večinoma natančnih podatkov ne poznamo. O tem, če se bomo tako odločili, bo še govora, je stroške za njihovo bivanje prevzela vlada Združenih držav Amerike. Jaz mislim, da je prav, da se pogovorimo o tem vprašanju. Jaz ne bom silil parlamenta, če bo vlada sprejela tak sklep. Mi smo danes, ko smo sprejeli pravno podlago, omogočili, da tak sklep sprejme, ali ga bo, bomo videli potem, ko bom predlagal predlog. Jaz se bom osebno za to zavzel. Zavzel se bom zato, ker gre za neko potezo države, ki to stori iz humanitarnih razlogov, v zavezništvu s prijateljsko državo, ki je bila vzoren partner pri mnogih političnih, gospodarskih, vojaških in drugih sodelovanjih z našo državo in jo v mednarodni skupnosti podpira, ter ima z nami vsestransko razvite odnose na principih medsebojnega spoštovanja in enakopravnosti. Če bi se izkazalo, da je v slovenski javnosti med večino poslank in poslancev negativno mnenje do sprejema zapornika iz Guantanama, vlada ne bo pri tem ustrajala. Jaz sem o tem že obvestil ameriško stran v pogovorih. Poskušal pa bom prepričati slovensko javnost in državni zbor, da bi bila ta humanitarna poteza nekaj, kar bi dalo slovenski zunanje politični in domači politični identiteti eno dodano vrednost. Glejte, če boste pogledali recimo identiteto Norveške, bo prvi odziv ljudi, ki jim boste omenili Norveško, da je to država, ki prvič izredno veliko sredstev namerja za humanitarne namene, da je država, ki posreduje v mednarodnih sporih kot posrednik, da je država, ki zelo liberalno sprejema ujetnike, politične preganjance, da je to država, ki se bori za in namenja sredstva
za zaščito ljudi, ki so politično in drugače preganjani v tretjih državah. Jaz si želim, da bi bila tudi Slovenija, seveda s pričo svojih kapacitet, sorazmerno, razumljena kot država, ki je, čeprav je v nominalnem smislu majhna država, v mednarodni skupnosti prepoznana kot država z nekaterimi jasnimi zunanje političnimi principi. In eden od principov je tudi, seveda, nam sorazmerno mogoča odgovornost za reševanje humanitarnih vprašanj. Poglejmo naprej stvari. Kot rečeno, torej, da zaključimo Guantanamo. Jaz sem danes ministerski zbor zgolj obvestil, da bom, ko bom imel dovolj informacij, predlagal vladi, da se pogovorimo o možnosti, da bi sprejeli enega od zapornikov iz Guantanama, da to storimo iz humanitarnih razlogov. Takrat bom imel tudi podatke o tem, kdo bi ta oseba bila lahko, kakšno finančno asistenco vlada Združenih držav za to lahko nameni. Vlada se bo o tem pogovorila in če bo sprejela pozitiven sklep, bomo tak predlog predlagali tudi v državni zbor. Želim slišati mnenje državnega zbora, ker bo to pomembno določalo neko našo zunanje politično identiteto v prihodnje. Poglejmo naprej. Na severu Afrike se dogajajo upori ljudi zoper tamkajšnje oblasti. Eden od učinkov teh demonstracij in zoprstavljanja oblasti, zoper protestnike, bo verjetno tudi bistven porast števila beguncev iz teh držav v države Evropske unije. Razumem iz odzivov slovenske javnosti in se veselim, da je temu tako, kar se jim pridružujem, to sem storil tudi javno, da obsojajo nasilje, in da izražajo solidarnost z ljudmi, ki so politično in drugače preganjeni. Vprašanje, ki se zdaj postavlja za nas je, ali bomo toliko konsekventni, da bomo in ko bodo ti ljudje prešli meje Libije, Egipta in drugih držav, Tunizije, Maroka in bodo prišli na obale Španije, Italije, Malte, Grčije in morda tudi v Slovenijo. Ali jih bomo pripravljeni sprejeti ali ne. Ali pa bomo ostali samo pri tem, da obsojamo nasilje, ko pa gre za pomoč ljudem, ki jih je to nasilje dohitelo, ne bomo storili nič za to, da se jim pomaga. Spet so razmerno naši velikosti in moči, da to storimo. Nihče od nas ne bo pričakoval, da storimo več kot to lahko seveda dejansko z našimi razpoložljivimi močmi tem ljudem pomagamo. Hočem povedati, z diskusijo o enem od nedolžnih, surovo preganjenih ljudi v Guantanamu, ki smo ga Slovenci kot taborišče in način represije nad nedolžnimi ljudmi ali tistimi, ki jim kriminalnost ravna ni bila dokazana, ali bomo zdaj povlekli tudi kakšno odpotez, ki bodo tem ljudem pomagali za to, da bodo preživeli. In to samo tako, da jim damo možnost, da pridejo v Slovenijo, ker sem povedal, stroške v glavnem bolj ali manj v skladu z dvostranskimi pogovori, potem dogovorita vladi Združenih držav Amerike in vlada države prejemnice. Tako da se bo odprla na politična diskusija, če se bo v slovenski javnosti in v državnem zboru pokazalo, da ni razumevanja za sprejem zapornika iz Guantanama, bodo ameriške oblasti razumele odločitev slovenske vlade, da zapornika ne sprejme. Jaz pa se bom potrudil slovenski javnosti in državnemu zboru pojasniti, zakaj bi bilo dobro in prav, ne zaradi servilnosti, ampak zaradi naše suverenosti, da kot prijateljska, zavezniška, država, ki utemeljuje svojo zunanjo politiko na med drugim solidarnosti, pomagamo z sprejemom enega od njih. Ja. Kar se stroškov tiče, torej tako, ne? Če zaradi pomankanja stroškov strani te osebe iz Guantanama mora Slovenija jamčiti, v resnici jamčijo ZDA, to je tako, ne? Večinoma so se, kolikor mi je znano, mi nismo šli v podrobnosti te odločitve, ker nismo imeli doslej pravne podlage,
Pogovarjali smo se samo o načelnem stališču, zlasti mene kot predsednika vlade, ker seveda pravne podlage doslej ni bilo in se drugi tudi v pogovorih z ameriško stranjo o tem niso pogovarjali, ali bi bili pripravljeni razmišljati. In jaz sem od začetka mandata predsednika Obame in njegove prve odločitve, in to je bilo zaprtje zapora v Guantanamu, dajal vedno vedeti v pogovorih z ameriškimi diplomati, da osebno, sicer brez pravne podlage, ki mora biti prej sprejeta, menim, da vkolikor ta bo, bom predlagal slovenski vladi, potem pa tudi širše, če bo tako potrebno, da bi enega od zapornikov, ki so nedolžni, ljudje sprejeli in mu pomagali, s tem, da, kot rečeno, z dvostranskim sporazumom bi morali doreči poravnavo stroškov zanj. Še tole vprašanje nima zveze z Guantanamom. Kdaj in kako se namerava država odzvati na nenadzorovano prodajo nepremičnin na Krasu in na obali? Tujcem postavljajo se neka cenovna razmerja, ki jih zlasti domačini tam težko prenesejo. Kolikor vem, ima država še 2 meseca časa, da unovči tako imenovano zaščitno klauzulo. Ali boste to naredili in zakaj na nek način se nam zdaj s tem spet mudi, če bi lahko že prej ukrepali? Slovenska vlada je sklepe v zvezi s tem že sprejela in medresorska skupina že dela. Kot sem zadnjič dejal, moram paziti, da bodo zlasti uspešni rezultati tega dela kot komentiranje dela komisije med tem. Gospod premier, jaz imam vprašanje glede stranke SDS. Včeraj so se javno opravičili zaradi očitno prirejenega dokumenta, s katerim so želeli dokazati, da predsednik države laže. Upravičili so se ljudem, ali bi se po vašem morali upravičiti tudi predsedniku države. In pa drugo vprašanje, kako komentirate, da v SDS so v zadnje čase večkrat potegnili recimo primerjavo med Slovenijo in Libijo? V kakšnem smislu? No, to drugo prepuščam njim. Glede prvega pa menim, da bi bilo prav in to ne velja samo za njih, ampak za slehernega, ki stori napako, da se za njo opraviči. Jaz sem se še veliko krat tako v javnem kot v zasebnem življenju opravičil komu, če sem mu pripisal nekaj, za kar ni bil odgovoren. To velja tudi za predsednika Terka in to velja tudi za me. Jaz sem bil, čeprav razumem navedbe, obtožen, da sem nezakonito tujil del gradiva in ga prebiral. Povedal sem, da to ni res in da pričakujem zaradi te navedbe opravičilo, ker je neresnična. Pričakujem to opravičilo. Vredo, naprej, Urša. Samo še nekaj. Vidim, da je v zadnjem času zelo veliko odmevalo naše sodelovanje z Libijo. Mislim, da treba reči nekaj besed o slovenski zunanji politiki v tem kontekstu. Preden se bom vrnil nazaj na to državo, ne rečem naslednje. Danes mi je slovenska vlada dala mandat za uraden obisk v Turčiji. Ta bo zlasti gospodarske narave, seveda pa se ne bomo izognili tudi nekaterim političnim temam. Turčija postaja eden od centrov regije, ki je zelo občutljiva, varnostno, politično in v slehernem drugem pomenu. Drugič, samo nekaj dni kasneje odpotujem v Pariz, kjer bom s predsednikom Sarkozijem podpisal sporazum o strateškem partnerstvu. Z mano bo šla tudi ministrica za gospodarstvo, ker se obetamo, da bodo sklenjeni neki gospodarski posli in upam, da nam bodo takrat uspelo detalje, ki so še potrebni urediti. Takoj po tej tiskovni konferenci se bom sestal za francosko veleposlanico pri nas. V Slovenijo prihaja konec prihodnjega meseca predsednik ruske vlade Putin. In ne pozabite, da je vsega 14 dni, odkar sem bil v Beli hiši. Kaj vam hočem povedati? Pa seveda delamo na tem, da bi spomladi obiskala Slovenijo kanclerka Merklova. Kaj vam hočem povedati? Naši ljudje nimajo vtisa, da se Slovenija
suče samo med državami, za katere se sem in tja potem izkaže, da v njih nastopijo politični ali drugi problemi. Slovenija ima odprta vrata vse povsod po svetu. Slovenija ima ugled, ima prestiž, ki ga je potrebno skrbno negovati in krepiti. Zdaj pa glede Libije, da se Libijo danes povezuje nekoliko bolj s to vlado, krivo samo to, da se prejšnje pač niso pobrigale za odprto tržišče, ki je bilo na voljo pod pravi sankcije Organizacije Združenih narodov. Libija je tretja izvoznica nafte v Afriki, Libija je eno največjih gradbišč v Afriki, tam so že večinoma velike in majhne družbe večine zahodnoevropskih držav in moja naloga je bila, da odpravim ta deficit, da Slovenije ni bilo na trgih, kjer so že bile ekonomije drugih zahodnoevropskih držav. Prav tako velja za Egipt, ne nazadnje, gospe in gospodje, predsednik Hosni Mubarak, nekdani predsednik Egipta, je nedavno obiskal uradno Republiko Slovenijo. In jaz mislim, da je bilo prav, da ga je predsednik Republike povabil na uradni obisk. Ko boste pogledali zalivske države, boste videli, da imajo seveda svoje politične in družbene ureditve. Dokler te države ne izvajajo nasilja zoper ljudi, imajo ljudje pravico, da seveda odločijo o legitimnosti in legalnosti takih družbenih in političnih ter gospodarskih ureditev in če proti njim niso uvedene sankcije mednarodne skupnosti, z njimi posluje ves svet in tudi Slovenija. Za nas je zelo pomembno, če hočemo iz gospodarske krize, da si odpiramo nova tržišča. To so hitro rastoča gospodarstva danes. Indonezija, Kitajska, vse druge države, recimo izven zalivskih, če želite. In vprašanje, ki se zastavlja pred nas, je, kako naprej. Če in kolikor Slovenija želi hitreje iz gospodarske krize, v kateri smo se znašli, potrebuje nova tržišča. Ta nova tržišča so v hitro rastočih ekonomijah. Če in kolikor tam ne bo prišlo do nasilja, do sistematičnih kršitev človekovih pravic in do drugih stvari, za voljo katerih bi mednarodna skupnost zoper njih uvedla sankcije, bo Slovenija, tako kot druge države, poskušala dobiti čim večji tržni delež na teh, v teh državah. To je moja skrb, to je moja dolžnost. Prosim. Urša. Moje vprašanje je najprej, če se lahko vrnem na zgodbo stranke SDS, ali vi njihovo opravičilo vidite kot opravičilo, priznali so namreč zgor malomarnost, ne pa tudi laž. No, najprej to. Kaj vprašanje? No, kot rečeno, ko gre za moj primer, pričakujem samo, da bodo ugotovili, da ni res, to bi bilo tudi nezakonito, če bi ugotovili, da je res in imeli dokaze za to, bi seveda morale slediti zoper mene sankcije, da bi odtujil del gradiva ali kakorkoli upogledal van. Tega nisem storil in pričakujem, da bodo to spoznali in se za to opravičili. Moje drugo vprašanje je pa, kako vi vidite v tem trenutku nacionalni interes Slovenije? Nacionalni interes Slovenije je, da prepoznamo tok dogodkov v mednarodni skupnosti se mu kot majhna in odprta skupnost in ekonomija na nek način prilagajamo in ga kot suverena država znotraj eurocone, Evropske unije in zavezništva NATO tudi soustvarjamo po naših močeh. Torej, se mu prilagajamo in ga soustvarjamo po naših močeh. Jaz mislim, da bo tudi po koncu gospodarske krize svet ostal tekmovalen, da bo treba na tržiščih zmagovati z znanjem, z odličnostjo naših produktov. Naš nacionalni interes je, da v tem uspemo. Če in kolikor bomo v tem uspeli, bomo hkrati zmogli tudi breme in
dolžnost države, ker smo tako zapisali v ustavo, da bomo nudili visoko stopnjo socialne varnosti našim ljudem, se pravi visoko stopnjo socialne povezanosti, solidarnosti, socialno državo skratka. To je nacionalni interes države. In to počnemo. V začetku krize smo povedali, smo poskušali ublažiti padec standarda ljudi in to nam je uspelo. Če boste pogledali kazalce, je to eden od razlogov, da imamo danes nižjo konkurenčnost, kot bi si jo želeli. V drugem delu mandata odpravljamo to pomankljivost. Gremo v paket ukrepov, ki bodo dvigali konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Torej poskušamo vzpostaviti novo, dinamično ravnotežje med konkurenčnostjo in socialno povezanostjo. To je nacionalni interes. Moramo imeti odprto ekonomijo. Ta ekonomija ne more sloneti na nizki ceni delovne sile, mora sloneti na našem znanju, na visoki dodani vrednosti na produkt, na visoki produktivnosti in seveda potem na socialnem dialogu in vseh ukrepih socialne države za to, da tisti, ki v tem tekmovalnem svetu ne uspejo enako zmagovati kot njihovi tekmici doma ali tujem, ne ostanejo brez človeškega dostojanstva in da je zagotovljeno neko elementarno, elementarni pogoj za človeka vredno življenje. Tako vidim jaz nacionalni interes, ampak verjetno imate kakšno pod vprašanje tega. Ja, načeloma se navezuje. Mercator Agrokor, zdaj poslušamo, da Agrokor namerava prevzeti Mercator, pa me zanima vaš komentar, prav v luči nacionalnega interesa. Kot bo danes v eni od oddaj povedal minister za kmetijstvo, je prav gotovo eden od interesov Slovenije, da ima trgovsko verigo, v kateri lahko slovenska predelovalno živilska industrija plasira svoje proizvode, s tem ohranja delovna mesta in širi torej, trg, ne samo znotraj, ampak tudi izven naše države. Vendar pa je to, kot rečeno, konkurenčna ekonomija, kjer morajo veljati svobode, kjer pa morajo svojo vlogo opraviti tudi regulatori. Tako kot v vsakem drugem primeru. Več pa mislim, da zdaj ni. Nimam, to je vse, kar sem rekel. Vera. Ker o tem ne odloča vlada. Ne? Zato sem tudi izpostavil pomen regulatorjev in drugih. Prosim. Najprej imamo vprašanje glede zimskih počitnic. Slišimo, turistične delavce govorijo o izgubi 15 milijonski. Mene zanima, kakšno je vaše stališče, je trenutni sistem boljši, kot smo ga imeli, oziroma... Ne, ni. Kaj boste ministru Lukšiču predlagali, kaj bo naslednji korak? Da se vrnemo na sistem, ki smo ga imeli. Argument? Seveda pa pričakujemo, tako kot je minister bil obljubil, da se bodo naredile temeljite analize, med drugim tudi učinki v gospodarstvu, ki bodo pomenili osnovo za nadaljno odločitev. Ampak ni nobena skrivnost, moje stališče je bilo, da ostanemo pri dveh sezonah oziroma pri dveh terminih v sezoni in spoštujoč razloge, ki so navedli ministra na to odločitev, se mi zdi, da so argumenti, da se vrnemo nazaj močnejše tistih, ki jih on predstavil pri tem poskusu. Samo še na Libijo. Srečali ste se z Gadafijem. Po vašem mnenju, kaj čaka, kakšna prihodnost čaka Libijo in ali boste Gadafija pozvali k odstopu? Jaz sem ostro obsodil nasilje, ki ga izvajajo oblasti nad ljudmi. Nasilje se mora ustaviti takoj. Začeti se mora dialog o prihodnosti države. Ne samo v primeru Libije, tudi Egipta, Tunizije, vseh držav, kjer je prišlo po dolgoletnih, več desetletnih vladavinah režimov do upora ljudi. Jaz mislim, da je za celotno mednarodno skupnost izjemnega pomena, da z veliko skrbnostjo, tako na eni strani za uveljavitev volje ljudi, kot za mednarodni mir in varnost, vleče o pravem času prave poteze. Prav gotovo se mora prelivanje krvi ustaviti takoj in če k temu pripomorajo tudi sankcije mednarodne skupnosti, v primeru Libije ne bilo prvič, ko bi bile uvedene.
Videli ste, da se je sprva varnostni svet OZN odzval zelo milo. No, včeraj je bilo v New Yorku v palači Združenih narodov nekoliko jasnejše stališče do dogodkov v Libiji. Ne prezrite moje izjave, ki je bila dana v ponedeljek. Tako da stvari je potrebno gledati ne samo v tem, ampak tudi v vseh ostalih primerih skozi principe, na katerih je utemeljena naša družba, spoštujoč posebnosti kulturne, politične in druge tradicije v teh družbah, kjer imajo ljudje pravico, da si izberejo oblast po svoji želji in v skladu z njihovimi vrednotami. Naša dolžnost pa je, da potem to njihovo odločitev spoštujemo. Zakaj vam to govorim? Zato, ker tudi v državah zahodnega sveta, a vas smem prositi? Hvala. Ker tudi v državah zahodnega sveta, in to moramo povedati odkrito, prihaja seveda do kompromisov med načelnostjo v zunanji politiki in pragmatičnostjo. In tega se ne smemo sramovati povedati. To je realnost v mednarodni politiki in v mednarodni skupnosti. Kaj imam v mislih? V pred časom je recimo mednarodna skupnost, med njo tudi Evropska unija, zahtevala volitve v Palestini. Palestinci so se izrekli in Hamas je dobil oblast. In kaj se je zgodilo? Demokratična skupnost mednarodna, med njimi tudi Evropska unija, ki je zahtevala demokratične volitve, ni priznala rezultatov teh volitev in ni želela sodelovati s Hamasom. Vprašanje, ki zastavlja je, ali je to fair? Ali je to konsekventna politika? Ne morete reči, želimo demokratične volitve in želimo, da zmagajo dobri fantje. Če bojo zmagali slabi, za nas niso bile legitimne volitve. Tega ni mogoče storiti. Zato sem jaz tudi opozoril zadnjič na svetu oziroma na neformalnem kosilu, ko smo se pogovarjali o tem, kakšen ne bo naš odnos takrat še do Egipta. Ne? Jaz menim, in to moje stališče poznate, da so bila vedno obdobja gospodarskih kriz priložnost in hkrati seveda nevarnost, da pride do nenadzorovanih konfliktov, ki imajo potem regionalni karakter ali pa kot v prejšnjem stoletju dvakrat tudi globalnega. Zdaj smo na robu izhoda iz gospodarske krize, kjer lahko pričakujemo, da bomo sledili obdobju političnih zaostritev in vprašanje je, ali se bo tokrat mednarodna skupnost povlekla iz globoke gospodarske recesije, iz, bom rekel, vse bolj splošnega zavedanja ljudi po vsem svetu, da je bogatstvo nepravično porazdeljeno, tako znotraj nacionalnih meja kot globalno. Ali se bomo lahko povlekli iz te gospodarske krize brez vojnih konfliktov regionalnega značaja ali morda celo širše. In moramo narediti vse in slovenska politika si bo zato prizadevala, da po hudih izkušnjah v 20. stoletju, v 21. stoletju ne bi bili več priče takim zaostritvam. Videli bomo, ali je mednarodna skupnost po drugi svetovni vojni razvila dovolj trdne in uspešne mehanizme za preprečitev podobnih razvojev dogodkov, kot smo jim bili priča v preteklosti. Zato pravim, je treba gledati na stvari z, z eno jasno vizijo, kaj želimo doseči. In Slovenija je, se mi zdi, v skupnosti tistih držav, ki se zaveda tudi svojih odgovornosti. Tukaj mislim tudi na našo odgovornost za stabilnost in prosperiteto, recimo v področju jugovzhodne Evrope. Samo Trtnik, večer. Gospod predsednik vlade, SDS vas je pozvala k zamenjavi ministrice za notranje zadeve Katarine Kresal, češ da bo tako preiskava afere Hipo potekala bolj neodvisno. Pa me zanima, vi ministrici še zaupate oziroma ali verjamete, da preiskava poteka neodvisno?
Če bi imel samo en dokaz o tem, da preiskava poteka pristransko, bi predlagal zamenjavo ministrice, tega dokaza nimam, tudi ne namigov, da bi bilo temu tako. Ministrica za notranje zadeve je v okviru svojih zakonskih pristojnosti za delo policije izdala posebno usmeritev, da je pregon gospodarskega kriminala ena izmed ključnih prioritet policije. To je njena funkcija in odnos do policije, da da generalno usmeritev in generalna usmeritev ministrice in vlade Republike Slovenije je pregon organiziranega gospodarskega kriminala. Ne ministrica, ne jaz kot predsednik vlade, pa se ne smeva vtikati v posamezne odločitve glede konkretnih zadev, ki jih izvaja policija. Zaenkrat nimam, kot rečeno, nobenih sumov, da se je zgodilo karkoli, kar bi kazalo na pristranost ministrice v tej ali kakšni drugi zadevi. In zato ne vidim razlogov, da bi razmišljal o njeni razrešitvi. Nasprotno mislim, da tudi z današnjim sprejemom zakona o tujcih, pač po svojih močeh, tako kot drugi člani vlade, dela v skladu z prioritetami, ki smo jih dali. Ne povem, da je pregon gospodarskega in organiziranega kriminala ena od šestih prioritet, ki jih imamo do konca tega mandata. Mimo grede, ko so se z ministrico pogovarjala o tem, ne povem, da so se pogovarjala o tem, jaz seveda ne morem mimo tega, da okolikor se v javnosti tako pomembno vprašanje zastavijo za svojimi kolegi, ne bi izmenjal stališč in mi dva so se o tem pogovarjala, dobil sem z njene strani in strani drugih, ki sem jih bil poprašal o tem, absolutno zadostno zagotovila, da nimam nobenih skrbi, da ministrica pristransko vodi karkoli v zvezi z temi postopki, ker jih neodvisno od njene volje vodi policija. Tukaj sem dobil, ko sem se ukvarjal s to zadevo, tudi nekatere podatke, ki se mi zdi, da je prav, da jih javnost ve. Policija preiskuje kazniva dejanja, ki so povzročila škodo v višini več kot 500 milijonov evrov. To je 100% več kot leto poprej. Obravnavala je kar za 41% več kaznivih dejanj z področja gospodarskega kriminala kot leto prej. Za 100% je to povprečje večje kot med leti 2000 in 2009. V letu 2010 je policija beležila tudi najvišjo preiskanost kaznivih dejanj v zadnjih 10 letih. Tako da mislim, da te generalne usmeritve vlade in ministrice smejo zbujati zaupanje v javnosti, da se je vlada odločila v okviru svojih pristojnosti za temeljito delo na tem področju, da je to tudi prioriteta do konca mandata in da ni dobenih sumov, ki bi kazali na pristranost ministrice Kresalove in zato je zaupam. Prosim. Miha. Vprašanje okrog Patrije. Se pravi, kako je, ali je možno razrediti pogodbo oziroma ali ste dobili odgovor pravobranilstva, da je sploh mogoče to zadevo razrediti? Da, do konca meseca je pravobranilstvo in drugi dolžno dati vladi vse razpoložljive informacije za odločitev, ki jo bomo sprejeli. Naprej? Ja, izvoli. Sabina Zonta, STA. Mene najprej zanima, ste že komentirali danes arhive, ampak glede na to, da zadeva dobiva vsak dan nove razsežnosti, me zanima nakratko, kakšna je sploh vaša ocena tega dogajanja. Druga stvar pa Falcona, ste se že kaj odločili glede tega? Najprej glede prvega vprašanja, večkrat, tako kot verjetno tudi vi, vsekakor pa sam, zastavim sebi vprašanje, ali bi vedoč, ne, kaj se je zgodilo, ravnal v preteklosti drugače. Ne. Kar se arhivov tiče, bi ravnal enako. Ko so se postavila vprašanja, ki jih je očitno imela tudi prejšnja vlada in se je na njo odzvala tako za uredbo, kot za sporazumom med direktorjem Sove in arhivom,
Tako se je na to vprašanje, ki jim je bilo zastavljeno, odzvala tudi slovenska vlada. Samo, da smo mi šli za zakonom v spremembo zakona, ne pa z kakšnimi podzakonskimi akti ali dogovori med direktorjem Sove in arhivom. Glede primera Umerza je bil ta postopek zgolj prekinjen in ne končan. Tako da mislim, da smo se lotili zadeve na pravi način, da smo dali neko primerno rešitev v državni zbor. Moje stališče glede polpretekle zgodovine poznate. Mislim, da je za Slovence izjemnega pomena, da v našem zgodovinskem spominu ni nobenih obdobij, nad katerimi bi vesele sence dvomov o tem, kaj se je zares dogajalo. Mislim, da ne za to generacijo, ampak za naše otroke ni nepomembno, da lahko samozavestno pogledajo v slovensko zgodovino in vidijo vso žilavost tega naroda, ki se je uspel kot mejhan ohraniti na evropskem političnem in narodnostnem zemljevidu. Seveda pa je, tako kot mnogi veliki narodi, šel tudi skozi obdobja, ki mu ne morejo biti v slavo in iz katerih moramo povleči nekaj opominov za prihodnost, da se to nikoli več ne bi ponovilo. Zato sem jaz naklonen temu, da je vse, kar menimo, da mora in sme biti na razpolago javnosti, da se zgodovinska in druge vede prebijajo do resnice in da za njo zve tudi zlasti mlajša generacija, da bo imela samozavest, da bo imela en modern patriotizem v sebi, da se to stori. Če pa, tako kot vse druge demokratične države, ocenimo, da bi kakšna informacija škodovala našim nacionalnim interesom danes, Slovenije, demokratične Slovenije danes, ne totalitarne Slovenije izpred 90-ih let. Potem smo upravičeni, tako kot druge države, za določeno število let ali drugače, omejiti dostop do teh informacij, ker bi ogrožale naše nacionalne interese. Ampak ne interese kakšnega posameznika, ki je zlorabil položaj ali kaj takega. Glede tega so arhivi odprti in jih je mogoče pogledati. To je bilo večkrat pojasneno. Glede tega so arhivi odprti. Prosim. Kako nam? Glejte, moja želja je, da nam bi poskus prodaje uspel. Da bi končno dobili, kolikor je mogoče, za letalo, ki postaja staro, ki ima staro tehnologijo in ki je vse manj atraktivno za kupce. Jaz sem povedal javnosti, če bi izračunali, da je let za Falconom gospodarnejši od drugih načinov potovanja državnih delegacij, bi bil jaz prvi, ki bi uporabil Falcona in požaru ljudsko jezo zaradi tega. Bil bi pripravljen to storiti, vedoč, da sem pač storil to, kar je gospodarska matematika govorila te odločitev pri. Dokler pa jaz nimam zelo natančnih izračunov, ki bi mi potrjevali to domnevo, da so morda kakšni leti, ko bi bil Falcon upravičen, tega ne bom storil. Imam en čuden občutek, da bi javnost bolj zamerila, če bi dobila vtis, da si slovenska vlada v času krize privošči neko udobje in razkošje, kot pa če meni, da seveda Falcon stoji v garaži in zanj plačujemo seveda denar, ker ga nam zaenkrat še ni uspelo prodati. Danes ne. Ne. Vesna. Pa povejte, če ne res, kar sem povedal. Eno zelo kratko vprašanje bi imela, pa bi se navezala kar na kolegico glede enotnih počitnic, glede na to, da ste očitno že sami prepričani, da je šlo za napako, pa me zanima, če bo kdo za to napako razen gospodarstvo seveda odgovarjal. Glejte, najprej, kot sem rekel, mora pristojno ministrstvo, ki je sprejelo to odločitev, kot je bilo obljubljeno na začetku, dobiti informacije, povratne informacije o tem, kakšen učinek. Tako na učence, kot učitelje, na starše in zlasti seveda, kot ste omenili, tudi na gospodarstvo, je taka odločitev imela. In ko bomo imeli te informacije, se bomo odločali, kako velika ali sploh ta napaka je bila. Jaz sem povedal svoje osebno mnenje, menim, da bi kljub
ker mi je minister večkrat povedal za pričakovanje in zahteve staršev, nekaterih seveda, da bi bila oba termina združena v enega, da bi lahko letovala skupaj oba otroka ali več njih, skupaj starši, bomo ugotovili, kaj bo pokazala analiza. Jaz sem povedal moje osebno mnenje, mislim, da bi bilo dobro, če bi ostali pri dveh izmenah. Bo pa minister za šolstvo in šport poročal vladi in se bomo potem na osnovi tega tudi odločili. Tudi o vprašanju, o katerem ste spraševali. Še kakšno vprašanje? Še kakšno vprašanje, ja. Hvala, predsednik. Hvala tudi vam za obisk, se vidimo naslednji teden.